V COVID intenzivno enoto sem bil prestavljen 20. septembra leta 2020. Od takrat delam s kritičnimi bolniki, obolelimi s COVID. Danes se bom cepil, predvsem zato, ker mi to predstavlja neko večjo varnost zame, večjo varnost za moje svojce in za družbo na splošno. Ja, dober dan. Pozdravljeni, cepat sem se prišel. Izvolite, tole je list. Jaz sem te vsebil. Hvala. Ste zdrav trenutno, kakšna vročina, prehladni znaki? Trenutno sem zdrav, nimam nobenih znakov respiratornih simptomov, kakorkoli. Ste kadar koliko je čudno odreagiral na kakšno cepivo? Do zdaj nikoli. Od gripe ste se cepil? Letos ne, pretekla leta pa. Okay. Nezdravni učinki so nekako podobni kot pri gripi, lahko se malo v večjem procentu pojavljajo, ampak tam. Torej lokalna reakcija, tam namesto vboda, kakšna bolečina, rdečina, oteklina. Tako tudi kaj mišice, sklepi bolijo, kakšna povišena temperatura se lahko pojav, kakšna resna alergična reakcija so pa redke. No? Dobro. Torej, za prvi odmerek, potem čez 3 tedne vas čaka še drugi, dobite pa pol na tem plakončku, je tole 26.1. bo drugi odmerek, super. Pa lokacija pa pol dobite. Odlično, hvala. Smo že konc? To je to. Skor čutil nisem. Zelo lepo ste naredili. Najlepša hvala. Tole pa dobite še en operacij, da manj spremljate neželene učinke. Dobro. Če so lokalni, sem zabeležite. Če so splošni, kot kakšna povišena temperatura, je treba pa v skoku pripiti. Odlično. Tole pa prinesete pol s kartončkom vred na drugo dozo samo. Dobro, za drugo dozo me vi obvestite. Ja, tole je datum, da veste, kdaj bo, ampak uro pa lokacijo bo dobite. Pa dobim točno. Dobro. Tukaj gremo administracijo, pa 15 minut boste še zunaj počakal. Odlično, najlepša hvala. Nasvidenje.